Spoštovane, spoštovani, ljubiteljice in ljubitelji košarke, dobrodošli nazaj na CD-vita Olimpija podcastu. Dobrodošli znova skupaj na teh naših vročih stolih med dvema fikusoma in izredno vesel sem, da lahko na drugem vročem stolu CD-vita Olimpija podcasta pozdravim našega mladega Luka Ščuko. Luka, dobrodošel. Živ. Kakšen je občutek sedeti na tem vročem stolu? Pa ni tako vroč, malo je hladno, ampak v redu. Malo je zahladil dan stupaj, ne? Ajde, lej se bova midva malo ogrela tole. Lej ima klime, bova. Daj, blaj celo noč pržgana, ne moram zdaj tukaj razumeš. Okay, okay. Mogoče si ti, a veš, prehiter pršel, pa se še ni soba dosti mogoče, grela. Mogoče. Zdaj to, ja, bože. Vesel sem, da si si vzel čas od treningov, terapij. Vem, da je zdaj pred tvojimi terapijami in pred treningi. Samo povej mi, kako je tvoja roka. V redu je, gre na boljš. Upam, da se hmali vrnem na parket. Tako da, še malo. Še malo pa si nazaj, ne? Ja. Ampak nikakor se ne moreš otresti te smole, kar se tiče poškodb. V ja, tej sezoni, je. V prejšnji sezoni. Daj mi povej, kako poteka tvoji dnevi. Ja, malo sem se vrnil spet v rutino od lani. Malo je spet v tem rehabilitacijskem postopku. Zgleda pa, pismo, fitness. In to je to. Fitness tek, zaenkrat domov, zaenkrat še brez košarke. Upam, da bo pa v naslednjih dneh, da začnem malo žogo vse šutirati, tako da, da mi bo malo lažje pri vsem temu. Ja, verjamem, ja. To je tako obdobje, ko si v bistvu prideš pa se prideš nazaj, pa se spet poškoduješ, pa prideš, pa se spet poškoduješ. Ampak le, vsake smole se bomo enkrat otresala. Ne? Ja, res. In zdaj, ko si preomenil žogo, da mi povej 20 let nazaj, kako je prišlo do tega, da si prvič prejel košarkarsko žogo v roke? Kdo te je navdušil za košarko? Pa na začetku sem predvsem igral v nogomet, pol pa, ne vem, zaradi višine, da jih probamo še nekaj zraven, kaj tak je bilo dosti prostega časa, dosti nove energije, tudi je bilo treba nekaj porabiti. In probamo košarko in takrat mi je ratalo všeč, tako da zdaj smo pa tle, kjer smo. Spravi, v meni si nogometa, si bil boljši v košarki ali v nogometu? Boljši v košarki. Nogomet je bil bolj tako, nisem bil slab, ampak ni bilo. Si bil višji, pa so te dal na golmana, ja. Ne? Klasično. Nisem bil golman, bil sem pa vrnil, da smo od zadnje linije. To. A pa imaš nek moment, ko si si rekel, evo, to je to, košarka je tak šport, ki ga želim početi do konca življenja? Pa, bilo je predvsem zaradi višine, ampak tudi, ne vem, dost mi je bilo všeč, tako v ne vem, mlajših letih, sem zdaj lih tam, rečemo, 13 let, da sem končal z vsemi športi in rekel, ok, košarka, gremo to probati. In da vidiš, kaj bo. Ja. In začel si igrati v Novi Gorici? V Novi Gorici. Tako. Kakšne spomine imaš takrat na to obdobje pri mlajših starostnih kategorijah pri Novi Gorici? Pa imam lepe spomine, vsi prijatelji so tam, mislim, itak, to je bila, pri mlajših kategorijah bila je zabava, bila je druženje, non-stop, tekmovalnost, tudi na treningih on se sicer zdaj še večja, ampak tako, res je bilo lepo. Potem pa, ko sem pa prišel enkrat s članom, je bilo pa ok, probamo nekaj narediti iz tega, tako da, potem pa smo tle, ker smo. In rekel si člani, tretja SKL je bila nekako tvoja prva, oziroma takole bom rekel, v tretji SKL si igral, preden si se preselil v CD-vito Olimpijo. Takrat si imel povprečje cirka 15 točk na tekmo. Kakšna izkušnja je bila zate ta članska kategorija kot nekdo mlad, ki vstopi med, ajmo reči, fotre? Ja, tam je res, tretji slovenski ligi je res, fotri so tam tudi dost groba igra, tako sodniki so slabi, tako da, mislim, puščajo dost kontakta. Je bila pa, zame je bila takrat prva sezona, rečemo, neka tako polprofesionalna, mislim, da sem nastopil spolu članske ekipi in mislim, da sem se izkazal odlično. Je pa bilo pol še večji preskok na tle, kjer sem zdaj. Evo, in tako, ko si rekel, ta višji preskok,
kaj ti je šlo po glavi, ko si prvič slišal, o, CD-Vita Olimpija me hoče imeti v svojih vrstah? Jaz se te spomnim, oprosti, ko si prišel, ker podpisali smo pogodbo s tabo v bistvu tik pred začetkom nove sezone. In mi smo imeli takrat fotoshooting. Ja, mi smo podpisali pogodbo po superpokalu. Po superpokalu, tako. Super in mi smo imeli potem, ja. Mislim, da naslednji dan smo imeli fotoshooting, ali pa dva dni kasneje po superpokalu smo imeli fotoshooting in ti prideš iz Nove Gorice, iz tretje SKL, mlad, suh. Ja, suh, nerealno. In spomnim se tistega prvega intervjuja, ko so ga imela, ko si bil to ves preplašen na spore. Ja, na itak spore. Je prviš mikrofon pred usim. Sploh sem načel spominjati tega. Ampak sej, lep spomin, ono, prvič, neki noga. Tako da, super. In tako je v bistvu, ko si prišel ta prva sezona, potem kar najkrat tekme v Ligi ABA, v evropskem pokalu, preskok iz tretje SKL v Eurocup, v ABA ligo. Mogoče samo tvoj pogled, ker se nekateri morda ne zavedajo tega, kakšen to dejansko je ta preskok v kakovostni ravni. Ne, to je predvsem še bolj fizična košarka. Sicer so sodniki tudi boljši, ampak so tudi dost boljši igravci. Skoz te sodnike omenjaš? Kaj so si toliko zameral v tretji SKL? Ma, ja, dost. Mislim, bilo je kar kontakta, moram reči. No, pa sploh jaz tam suh, ful, se spomniš, kak sem bil, kad sem prišel. Tako da meni so tam premetavali, to je bilo pol pa tlele, takrat je bil Dimec tukaj. To je bilo, kada je premikan goro, ne, človeka. Pol pa, ne vem, tukaj, pa hitra košarka, fizična, taktike dost več, treba biti fokusiran non-stop, treningi, jaz na prvih treningih, kad sem prišel iz Gorice, sam u miru. To je bilo, kada sam brez kondicije, kada nisam sploh treniral. Tako da, dost velik preskok. Takrat ste bili v ekipi ti, Dan Duščak, Rok Radović, od teh tam mladih. Ja. Spomnim se, da, če se ti spomniš, ne vem, smo v, takrat je bila korona sezona. In smo snemali v, na Kanarskih otokih, ja, spomne, v Kanarski sobi, za Big Bang, mislim, da. A za Big Bang, smo snemali reklamo. Ajde, zdaj mi pa reci, vi trije na kupu, kakšno pizdarje ste naredili, pa da jo hočeš deliti z nami? Ja, delil, ne vem, če bi delil kako, ker to mora ostati med nami, to je za nas, ni niti to za javnost. Mislim, so bile pizdarje tako na treningih izven, ampak bod ne ostane to med nami. Ok, ok, pošteno. Se spomniš, ti se tekme s Šenčurjem? Ja, pa smo spomnim, prva tekma, kad smo igrali, mi trije, kad smo dobili. Mm. Jo, jedan lepših spominov do zdaj, tako da. Spoko noben ni pričakoval zaradi tega. Šenčur, takrat dobra ekipa, mi pa mi trije, pa mladinci. Tako da, mislim, tudi sam sem bil takrat mladinc, tako da. In to, kar si omenil? Takrat si bil še mladinc in z mladinsko ekipo se je takrat postalo državni prvak v Kranju. Tako je, ja. Kakšna je bila to izkušnja zate? Pa v redu, sploh, mislim, bilo je težko igrati, zaradi tega, ker smo prišli iz potovanja, pa zdaj na tekmo, direkt, pa tja na Final Eight. Ampak, seveda, mislim, zdaj tle nisi igral neki dosti razne slovenske lige, takrat bili smo isto, nismo bili toliko, ne rečemo tako dobri, da bi tle v prvi ekipi še toliko nastopali, mislim, igrali. Zdaj pa prideš tja, pa moraš igrati 40 minut, mislim itak, da gre se za, pač da osvojiš, tako bili smo polni energije in osvojili. Zadnjo tekmo je celo presenetljivo dost, se mi zdi, je bilo 30-40 točk, tako da. Imeli smo kaj energije, jaz pa Duščak. Takrat Rok, nažalost, je bil že starejšimi, da so sami dva, ampak. Pa da ne omenjamo zdaj samo mladinske ekipe. Sam si tudi že bil povabljen med člansko reprezentanco Slovenije. In tukaj lahko znotraj ekipe imamo Eda Muriča, Jako Blažiča, Zorana Dragiča, v končni fazi Alena Omiča. Kaj pomenijo v končni fazi sem rekel samo zaradi tega, ker je občasni slovenski reprezentant. Kaj pomenijo v bistvu vsi te izkušeni igralci za nekoga tako mladega kot si ti? Pa
pomenijo veliko zaradi tega, ki ti dajo na svete. Tudi učiti se od njih med trening zaradi tega, ki te nekje, dajmo reči, zafrkne z nekimi fintami, z ne vem, zgibanji, vsem. Tako da se nekaj naučiš tudi od tega, da znaš, dobra finta, bom tudi jaz to uporabil. Tako da, dajo ti veliko, sploh pa to z na sveti. Spomnim se tistega poletja, ko je bila tista neka pol kontra slovenska reprezentanca, kot je, mislim, da Zole podal, če vse igrišče na Eliup. Tako je. In kakšna je bila izkušnja obleči dres slovenske reprezentance prvič? Vse je bila neka ona, posebna izkušnja, sploh igrat, pa polna dvorana v Celju. In še dodatna energija, dodatna motivacija. Dodatno, da vsak dan še bolj, da bom valjda non-stop tam. Sicer zdaj, za ta cikl mi je zdaj preprešla poškodba, nažalost. Pa gledamo za poletje, da bo. Se bomo potrudili, da bomo tam. Če se zdaj malo naveževa na to aktualno sezono, začel si jo z odlično predstavo v zopet v Kranju, MVP superpokala. Kaj ti je pomenila tista prva tekma? S Heliosom, sploh glede na to, da si se na tak način vrnil po tej svoji težki poškodbi? Pomenila mi je res dost. Nekaj, da sem delal prav med rehabilitacijo, da sem delal prav po rehabilitaciji na treningih, da sem dajal vse od sebe tudi tukaj, ko smo prišli, ko smo se zbrali, ko ekipa. In zdaj tam sem si sam sebi potrdil, da pač ja, da sem v redu, da lahko na polno igram, da lahko non-stop. Sicer so kakovečne še ekipe v ABA ligi in Eurokupu, ampak vse lih. Sam sebi sem dal neko motivacijo, še večjo, neko samozavest. Tako da mi je res dost pomenilo tisto. Greva zdaj še malo izven igrišča. Povej mi, kakšni so tvoji hobiji? Kaj najraj počneš, ko nisi v garderobi, v dvorani, v fitnessu, na terapijah, pred televizorjem, ko gledaš košarko? Kako odklopaš košarko? Ko odklopam košarko? Najraj odklopam, da grem kje v naravo, tako da grem malo hoditi, da tako sam da šetam malo. Drugo, kar je, da jem. Sicer se ne vidi neki, kaj dost porabim, ampak rad jem. In pa spim, to pa še raj spim, tako da. Zdaj pa, glede na to, da nisi iz Ljubljane in smo ljubljanski klub, kateri je tvoj najljubši kotiček v Ljubljani? Najljubši kotiček v Ljubljani? Pa najljubši mi je, kaj je sonce in zdaj na pijačo v center. To mi je tako, po treningu pijačo v center. Kaj pa v Sloveniji? V Sloveniji pa morje. Mislim, obožujem toplo, obožujem morje, tako da sam tja, da grem, mi je top, sem da sem zraven. Se pravi, odštevaš dneve do poletja, tako bolje, pa? Ja, tako je. Ko mi čakam, da grem na dopust, da. Če bi imel neomejen budžet, kam bi se preselil? Ta trenutek za zmeri? Joj, nekam na toplo, ne. Sam da je toplo, sam da je morje, a? Ja, toplo pa morje, ono da je non-stop. Jeste vidim na neki Grči, te vidim neka variantica, neko rodos. Pa ne, tam je tudi mrazi, da je. Tako da je konstantno toplo, ne. Razmišljam tako, neki otoki, ampak tako, ne vem. Naprimer, veš, kad smo bili v Gran Canarije, ne. Tako taki, tako, da imam non-stop, ono, da po zimi napade pod... Ne, 15 rečemo. Pa da ni vulkansko otočen, ja, imaš da ni, neki ja, zeleni. Ja, tako je. A imaš nek najljubši spomin povezan z športom, omenil si prej nogomet, se pravi ali nogometom ali s košarko do sedaj? Vem, da si še mlad, ampak vse. To pomeni, da imaš manj za razmišljati za nazaj. Mislim, za ja. Da imaš manj ja, ne, zaenkrat eno najlepših mi je predvsem ta, zaradi tega, ker sem se vrnil to po poškodbi, pa ta osvojitev pač tako super pokala k pač MVP nagrade. Ampak isto prva tekma proti Šenčurju, takrat z mlajšimi, je bila res ono, top, še ko smo igrali ono dost. Drugače pa če se vrnem še malo nazaj, je pa, ne vem, v Gorici še, ko sem bil, ko smo osvojili tretjo ligo, takrat, ko sem bil sicer, pa naslednje leto sem se preselil sem,
ampak tudi to. A imaš kakšen nauk na svet, ki ti je posebej ostal v spominu strani kogarkoli, ki je v bistvu bil s tabo na tej zaenkrat življenjski poti, na športni poti? Tako nimam nekega nauka na sveta, imam pa tako, neko bi rekel, povlekel sem nekaj pozitivnega iz rehabilitacije, da tudi v nekem slabem je nekaj dobrega, tako je, pač pri meni je bilo, da sem rabil dobiti kile gor, da sem rabil dobiti moč gor, da se lahko bolj kosan v Eurokupu pa v ABA ligi. Tako da mi je, po eni strani mi je prišla prav, sicer, kdo ve, mogoče je bilo boljše, če se ne, mislim, 100% je bilo boljše, če se ne bi, da imel zdravo še jedno koleno, ampak pač dobil sem te prepotrebne kile, ki sem jih rabil, tako da. To smo mi kolenčkari, stari. Ja. Vsak od nami je dubil kile, ti si jih dubil na drug način, ja sem jih dubil na svoj način. Ampak reci mi, če bi šel lahko zdaj nazaj v čas in srečo mladega Luko, ki je bil takrat še na nogometnem igrišču, pa se je odločil med nogometom pa med košarko, kaj bi mu rekel? Mene, jaz bi mu še jedno pustil, ne, trenirati te športe, ki sem treniral, oživil sem v temu, ki sem treniral, treniral sem jih tudi več drugih športov. Kaj še? Z odbojko, s tenisom, plavanje, waterpolo, ko obožujem plavanje, pač klasično morje. Pa to. In, mislim, ne bi nas spremenil, res. Sam, rekel bi mu sam, da v tistem, kaj je, ne uno, da se potrudi na mak za ne, kaj kdaj se ti ne da, uno, ne da se vidi na treningu in to, ampak pač, trdo deli, bo že prišlo. Edino pravilno. Kakšni so tvoji osebni profesionalni cilji za nadaljevanje kariere ali pa za naslednjih, bom rekel, 5 do 10 let, ko? Seveda cilj je, da je igral na čim višji ravni v košarki. Zdaj, seveda, vsakemu je cilj NBA, ampak tudi, če pač Euroliga, če bi bilo top, sploh pa moram se izboljšati vsemu na terenu. Tako da sam trdo da delam in da postopoma bo že prišlo. Če se vrneva še na aktualno sezono, Eurokup je zaključen. Pred nami je zaključek sezone v ABA ligi v državnem prvenstvu. Kakšni so cilji za ekipo, za te v končni fazi? Kaj moramo narediti, da državni naslov ostane v Ljubljani in v končni fazi, da se prebijemo čim dlje v končnici ABA lige? Mislim, jaz mislim, da državni naslov bo ostal v Ljubljani. To je prioriteta, da more. Zdaj v ABA ligi pa seveda pol finale pač, da pridemo do tja. Pol pa, kdo ve, pač, Zvezdo pa pred zanj smo videli, da pač lahko igramo. Da pač dobimo to neko dodatno motivacijo še. Zdaj, na vsaki tekmi, ki smo igrali tukaj, je bila še dodatna podpora, malo več gledalcev. Tako da nam še to malo dvigne samo zavest, energijo v nas. In nas upamo na presenečenje, ne, tam med Euroligaši, tako da po finalu ABA lige. Evo, Luka, najlepša hvala za ta prvi del. Zdaj greva na ta del, ki ga ima najraje na našem TikToku. To so hitro vprašanje. Jaz vem, da ti ne maraš TikToka. Si mi dosti jasen takrat povedal uno kamero. To je pol ratu hit na TikToku, ampak okej. Okay. A da greva, hitro vprašanje. Ja, ne smeš preveč razmišljati, moraš najhitreje možno odgovoriti takrat, kad te jaz to vprašam. Okej, okay, okay, bom 3, 4, zdaj, najljubša hrana. Najljubša hrana, fuck, evo, sem že zajebil. Fakt se, res, nijem najljubša hrana, kao se, ajde, rečmo neki spašto. Neki spašta, ok. Zadnja knjiga, ki si jo prebral? Rečmo Harry Potter. 3 stvari, brez katerih ne moreš živeti. Telefon. Ta mlada generacija. Ja, je viga. Ne moramo brez tega. Telefon, hrana, pa rečmo punca. Najlepši šport poleg košarke? Ne, odločam se, pač rad imam motošporte, tako da formula, ampak tako šport, pa rečemo odbojka. Za koga navijaš v formuli? Za Norisa. Opa,
Ja, mlada generacija sve što. Vidim, ja. Najljepši doma pripravljen obrok? Gledat ćemo lazanje. Tri stvari kojih najrađe počneš u prostom času. Hodim, spim, jem. Najbolj zgodni spomin povezan s košarko? Pa... Začetki pri Gorici, to se spomnim, ko sem prvič prišel na trening. Pa tam vsi mnogo že trenirajo, znajo že neki, jaz pa tam... Ko mi prvič se veš, ta tapka džogo, pa to... Jo. A to je za vsi... Treba se bilo navaditi hitro, ne? Najljubši košarkar, ko si odraščal? Pa bil mi je všeč Derrick Rose. Imaš kakšen ritual pred tekmo in kako ta ritual zgleda? Ritual je, da se prvo po treningu, zjutraj imamo trening, to veš, ne? Po treningu dobro se najem, pridem domov spat in uro pa po pred tekmo se zbudim in pol glasba in na tekmo. To je moje naslednje vprašanje. Kaj je glasba? Tri ure pa pol pred tekmo v bistvu. Uro pa pol moram biti v dvorani že. Okay. To je tri ure pa pol pred tekmo. Tri ure pred tekmo. In ko si imenil glasbo, kakšno glasbo poslušaš? Slovenski rap, drill, pa Balkan. Tako. Če ne bi... To pred tekmo, ne, govorimo. Ja, samo pred tekmo. Okay, okay. Kaj pa v prostem času? V prostem času pa tako, bolj način neke angleške, pa tako. Španske, to mi je dost. Znaš špansko? Španske. Ne. Okay. Prvo se pa naučiti italijansko, ampak počasi. Če ne bi igral košarke, kaj bi bil tvoj poklic? Ne, to je težko vprašanje. Kaj ful ne vem. Rečmo... Neki bi delal z nekimi programi, ali neki, ne. To ne, ko se reče, nek računalničar, ali neki, ne. Je tazga. Čeprav nisem rad na računalniku, ampak verjetno. Sporočilo za navijače pred zaključkom sezone? Da pridete nas podpreti v čim večjem številu, pa da probamo pripraviti neko presenečenje v polfinalu ABA lige. Da nisi računalničar, spomnim se te zadnjič na letališču, kako si bil na... Ampak to moram zaradi faksa, pizda. Zdaj sem tu, pizda, non stop, zdaj nam to izpite. Kaj nisem mogel imeti do zdaj, pizda. Luka, najlepša hvala, da si se nam danes tukaj pridružil. Dej naslonim se nazaj, zato ko mi kamero, kadar rušiš. Da lahko grem. Ne, ne, lahko greš na trening. Glih, to sem se ti hotel zahvaliti. Gdje se ne zvedel, da je 9. zjutraj, da je to... Zdaj vse, ne? Ja, zdaj vse, ja. Ja. Tako da, Luka, hvala, da si vse to zgodil. Hvala, da si se nam, da si nam vzel, bom rekel, da si sam vzel ta čas od rehabilitacije, od treningov, od vsega skupaj, kar je. Ja, če kdaj imam čas, imam pa zdaj. Ja, lej, to si ti rekel, tega nisem jaz rekel, ne, ampak to bo šlo vse gor. Navijači, poslušajte nas na YouTubeu, Facebooku, Spotifyju po tanovem. Če nimate še našega Spotifyja, pejte followat, naložite si. Spotify, vi? Seveda? Ne, niti ne bom. Če on ne bode, to saj vi. Luka, še enkrat hvala. Hvala za podporo naš po podcastu. Se slišimo naslednjič, se vidimo naslednjič. V komentar napišite, koga bi želeli videti naslednjič na našem vročem stolu. Luka, ne vem, daj se bo naslednjič vrnil, ko ima tako podporo do tega. Če ne vidite, ali te pa... mislim, da ni navdušen na temi zgodnjimi urami, drugače mu je ok. Hvala vsem in nasvidenje. Čau.